izredno čustven je bil njegov nastop, žal nam ga ni uspelo vrstiti, pa upam, da bo kdaj priložnost, da bomo pokazali ta njegov zadnji tekmovalni nastop, koliko čustva je bilo v njem, koliko tudi so vza, tako z njegove strani, kot tudi strani njegovega trenerja. Še nekaj bolj živahnega, kakšnega smo ga večkrat vajeni. No, zdaj je zagotovo koreograf Morozov ne bo jokal, kot je po koncu nastopa in kot je bilo v tistem prostoru, ki se imenuje Poljub in solze, torej Kiss and Cry. Izredno gibčen, eksploziven je tale tekmovalec. Kaj bo v tretjem delu programa? Ja, brez Michaela Jacksona očitno ne gre. To sta bila dva različna obraza Florona Modjoja ali pa kar trije. Spomnim se, ko so fantje na enem prvenstvu igrali nogomet, v katerem tako uživa. Z Brianom Žuberjem sta pokazala kar zavidljivo nogometno znanje. Ja, ne na zadnje, gre za v Braziliji rojenega fanta. Na koncu je slekel še majico in morda bo doživel še podaljšek, glede na to, da se poslavlja. Živi v Parizu, o kakšnih ciljih nisem še zasledila, kaj bo počel v prihodnje, ali bo morda trener, ali bo nastopal na šolih, to zagotovo bo, ali pa se bo našel v kakšnem tretjem poslu. Ima komplet kolajn z evropskih prvenstev, na svojem debiju leta 2011 je presenetil tale fant in postal evropski prvak, leto zatem bil tretji. Pa leta 2013 drugi, potem pa je prišel padec prav v olimpijski sezoni. Samo 13. mesto na evropskem prvenstvu, pa 18. na olimpijskih igrah in potem na svetovno prvenstvo sploh ni šel. Kajti bil je tako razočaran, da
je razmišljal, ali že takrat obesiti drsalke ali ne. Na klin pa se je odločil še za dve sezoni. Bil lani v deseterici tako na evropskem kot svetovnem prvenstvu, 2x9. Tokrat pa imel drugi prosti program, prejel tudi malo kolajno, kar je nekakšno zadoščenje. No in slišite tamle gledalce.